Roman Pričakovanja pripoveduje zgodbo o ženski, ki si želi otroka, a ne more zanositi. Hkrati pa je to tudi kolektivna zgodba o vseh ženskah, ki ne morejo imeti otrok. Je zgodba o ženskem telesu in o tem, kaj se zgodi, ko se ženska v želji, da bi dobila otroka, podvrže medicini in postopkom umetne oploditve. In je tudi roman o praznini in o tem, kako je v dan današnji družbi plodnost vse preveč pogosto izenačena s produktivnostjo.